po tej metodi. Zdaj, kako ta metoda natančno zgleda, katere vaje, katere pristope uveljaviti, to je bolj delavniško delo in to jaz lahko pridem kdaj kam pripovedovati, ne pripovedovati, ampak skupaj preizkušati, lahko gremo v kakšno delavnico, medtem ko tukaj pravzaprav nima pravega pomena. Še nekaj, na nekaj drugih neizkoriščenih možnosti bi jaz rajši opozorila za konec. Recimo, digitalna tehnologija, za katero se učenci, kot pravi Jožica Jožef Bek, počutijo usposobljeni, to je iz njene dizertacije, zato pač navajam te podatke tukaj. Torej, digitalna zmožnost je nekaj, kar učenci zelo obvladajo. Se čutijo kompetentne za več kot za 4 na 5-stopenjski lestvici. Koliko jo uporabljajo pri slovenščini? Za 2. Ne? To se pravi, da ostaja ta potencial neizkoriščen, razen kadar pripisujejo čtivost spleta. Ne? Kako se lahko še drugače uporablja? Recimo, obstajata 2 specifični disertaciji, Renata Čampelj in Marija Žveglič. Lahko recimo se uporablja pri samostojnem raziskovanju. Namesto, da mi na dolgo in široko govorimo, kako recimo vse, kje je vse preširen služboval, pa s katerimi ljudmi se je srečeval, naročimo skupinam učencev, da to pogledajo na spletu, da raziščajo določeno temo, določen vsebinski del, recimo preširnove biografije in kulturnih dogajanj v tistem času. Naprimer, kako so bili ljudje takrat oblečeni, kako so recimo potovali, ne? Kako so se premikali po svetu, koliko časa je trajalo potovanje na Dunaj, ko pravimo šel je službovati na Dunaj. Ne? Skratka, vse take reči se najbrž na spletu dobijo, ne? In lahko jih učenci raziščejo samostojno in predstavijo v obliki nekega krajšega govornega nastopa oziroma predstavitve. Pravimo, da je literarna zgodovina faktografija, ni res, literarno-kulturna zgodovina je lahko na ta način samostojno raziskovanje. Da za to ne služijo samo pisni viri, torej digitalni viri, ampak tudi pisni, je tudi jasno. Učence lahko pošiljamo tudi k drugim pisnim virom. Dejansko, tudi imam podatek, da se zelo malo uporabljajo učbeniki, ki so najbolj temeljiti pisni viri in v katerih so vsi podatki, ki jih je treba znati tudi za oceno, a ne pa še več, pa učenci učbenike uporabljajo samo za branje literarnih besedil pri pouku. Potem jih pa tam pustijo in doma se jih več ne dotaknejo, ker jih doma niti nimajo. Treba je nositi berila s seboj domov in v šolo. Treba se je tam učiti tudi konteksta, ne samo teksta. S tem namreč razvijamo mimo grede tudi učenje učenja. Kaj je pomembno, kaj se da podčrtati, kaj se da strniti, kaj izpustiti, kakšno je slikovno gradivo zraven, kaj predstavlja, kakšne so preglednice, ki so tam, zakaj so tam, kaj nam povedo o sinhronem dogajanju v nekem času. Skratka, vse to nam tudi pove učbenik, zato je še kako pomemben tako za učenje učenja, kakor tudi za, kot pravimo, individualizacijo pouka. Ja, kaj pa je drugega kot to, da nekdo še nekaj izbirnega prebira sam doma, drugega kot individualizacija pouka, torej nadaljevanje pouka z drugimi sredstvi pač v drugem okolju. Vse samostojno delo se najlažje dogaja ne v skupini, ampak izolirano. A ne? Potem recimo domače naloge. Zelo banalna reč. Že Silva Trdina je v 50-ih letih postavila v jeziku in šolstvo vprašanje, ali še dajemo domače naloge. Prav malo jih daje, zdaj pa tako rekoč nič. Menda jih celo ne smemo dajati, ali kaj že, in predvsem jih pa ne smemo preverjati in ocenjevati. To seveda je tudi velik nesmisel, kaj ti domače naloge so nekaj, kar prav tako omogoča pogled na snov z druge
strani mu omogoča utrjevanje, ustvarjalnost, drugo perspektivo in tako naprej. In žal je potrebno tudi drilati doma, tudi ponavljati večkrat isto reč in tako naprej, kar tudi precej pozabljamo. Marsi česa, kaj ste jim sklanjatov, izjem, ne vem česa, se drugače kot z drilom na dan naučiti, Bog pomagaj. Ne? Torej, vse to mi, smo mi zdaj nekoliko postavili na stranski tir in tako naprej. Pravijo še, samo še to povem, da zanemarjamo, torej večkrat beremo kakšne analize učbenikov in učnih načrtov, kjer slišimo, ni tega, ni onega. Ni, notar je premalo avtoric, je premalo slovanskih literatur, je premalo hrvaške literature, pa španske, pa tako naprej. Pa ne. Torej, vsega, kar bi te posamezne analize rade dosegle, pač se ne da stlačiti ne v eno knjigo, ne v eno glavo. A ne. Naša naloga je pač približati tista najbolj reprezentativna dela, torej tista, ki omogočajo tako različne perspektive branj, kot neko temeljno literarno razgledanost in predstavo v literaturi. Zato pa imamo institut izbirnega branja. Izbirno je pa mogoče in potrebno izbirati tudi tiste avtorje in tudi tisto, kar ni ravno v učnem načrtu. Pa lahko neka skupina obdela neko hrvaško avtorico, neka druga, kaj jaz vem, neke španske, neko špansko literaturo, ki sicer ni v dovoljšnji meri predstavljena in tako naprej. Skratka, to je zelo dobrodošlo in to izbirnost kaže tudi na ta način mečkano načrtovati, ne, da se vse te reči pokrijejo. Skratka, kaj je nauk te zgodbe? Da ni treba nobenih velikih revolucionarnih sprememb, ampak, tako kot je rekel Miran, nekatere spremembe perspektiv, nekatere spremembe v glavi, nekaj, in ne zanemarjati nekaj, kar velja sicer za konzervativno, je pa preizkušeno in je bilo učinkovito. Toliko. Hvala. No, zdaj pa pozvani k diskusiji. Mislim, da je bil en. Aha, že drugi predlog. Bi dala besedo najprej Zoranu. Drage kolegice, dragi kolegi, čestitke obema kolegoma za zelo zanimivi in predvsem aktualni predavanji. Navezal bi se pa konkretno na kolego Hladnika. Namreč tisti njegov toda na koncu je zelo pomenljiv. Če ste gledali grafikon, ne, se pravi, če se spomnim, tam nekje okoli leta 2000 do vstopa v Evropsko unijo, je začelo kar opazno, rapidno padati število diplomskih nalog v slovenščini in tudi število znanstvenih objav v slovenščini. Miran nas je že izzval, ne, da je sprožil problem, ker seveda potrebujemo razlago. Problem je akuten. Razlaga nam pa seveda omogoča pot do rešitve. In moj pogled na zadevo, se pravi čas, ko se je to zgodilo, ne more biti naključen. Kako to doživljam? V tem času namreč je definitivno padal ugled slovenistike nasploh, oziroma drugače bi rekel, zavedanje o potrebnosti slovenistike. Namreč, mi smo bili prepričani, da bomo postali del Evropske unije, neke nadnacionalne tvorbe, kjer slovenstvo pravzaprav sploh ne bo več pomembno. Se pravi, tukaj vidim en temeljnih razlogov, zakaj je to seveda nekako biti slovenist, slovenistka postalo manj privlačno. Po drugi strani je pa pomenilo diplomirati iz slovenščine in napisati znanstveni članek v slovenščini vedno manj denarja. Konkreten primer,
Se pravi, nismo niti z finančnega stališča stimulirani za našo pripadnost. Jaz kot študent sem v Slovistični reviji objavil daljši članek pri profesorju Toporiščiču. Dobil sem honorarje za 3 štipendije, takratne, recimo čez palec 1000 evrov. Danes je treba celo za objavo v slovenskem prostoru, spravi izkušnja lanskoletna za sodelovanje na simpoziju obdobja, plačati 70 ali 80 evrov, razen če nisi, kar sem bil slučajno recenzent. Se pravi, to je stanje. Ključni problem, Mira nas je na poti v kršitve, se pravi, kje so rešitve, čisto preprosto, follow the money. Ne? Ključni problem je v denarju. Ključni problem je v denarju. In jaz kot tudi vaš predstavnik v državnem svetu, seveda skušam, koliko mi čas dopušča, slediti denarju, in vam dam primer, in nismo še prišli do obravnave v državnem zboru, tam bom to javno upozoril, da veste, se vse snema. Zadnji primer je bilo poročilo Ministrstva za kulturo, ki ga je predstavil državni sekretar Tone Peršak, ki ga vsi dobro poznamo, in je v tem poročilu, bila je tudi naša predsednica prisotna, enostavno zapisano, da je Ministrstvo za kulturo izplačalo inštitutu, ki raziskuje neke stvari v Istri, preko seveda italijanske manjšine, inštitutu, ki se nahaja v Rovinju, se pravi v drugi državi, 47 tisoč evrov, črno na belo. Istočasno je projekt Wikivir, ki ga seveda vsi dobro znamo in smo hvaležni seveda predvsem kolegu Vladniku, namenilo 5 tisoč evrov. No, na to sem že upozoril v komisiji, bom tudi na odboru državnega zbora, spravo dokler bomo pristajali na take anomalije, seveda rešitve ne bo. Druga stvar je pa ta, Miran je upozoril na akutno stanje glede odnose slovenščine in drugih jezikov, na kratko glede jezika slovenske znanosti. Bom nekako metaforičen, gre recimo, kdor nas spremlja slovit in mimo grede je rečeno, če je Miranov izračun pravilen, to je fantastična številka, 1600, če je res 5000 slovenistov, to je ogromno. Ne? Premalo je pa res odziva. Skratka, tam ste zasledili polemiko, poznamo, ne bom govoril o menih, ampak gre za dilemo, ali Fran Miklošič, ki je bil nedvomno velik Slovenec, ki je sodeloval leta 1948 pri peticiji, za Zedinijo Slovenijo in tako naprej, vsi vemo, ki je celo berila sestavljal za višjo stopnjo, vi to vemo, ampak dejansko svoje objave, ne, predvsem tiste evropsko in svetovno mnenje, vse v nemščini. To je dejstvo. Na drugi strani imamo Stanislava Škrabca, ki je, kot vemo, cvetje z vrtov svetega Frančiška, praktično vse svoje objave, dolgoletne, objavljal v slovenščini. Če bi napačno sklepali, ne, se pravi, zakaj je Fran Miklošič tako svetovno-evropsko pomemben jezikoslovec, da se ga celo ponatiskujejo, svetuje tudi Škrabca na nek način. Škrabec pa z dejansko jezikoslovnimi odkriti, ki so zgodnja, celo evropsko pomembna, seveda ni doživel odziva, ker je pisal izključno v slovenščini, bi bilo popolno napačno sklepanje oziroma napačen sklep, da pač je edina možnost, da se odrečemo slovenščini kot znanstveni jeziku, ne, spravo, da nehamo biti škrabci, čeprav smo v Novem Gorici postavili celo do prstni kip, ampak bomo vsi Frani Miklošiči, pa ima ta tudi nekaj kipov. Ne, ni res. Pot je še tretja kipa v tej polemiki, kolikor jaz se še nisem vključil, no, ampak je nisem sledil, tretja pot je pa naslednja. Ki je pa spet seveda povezana z denarjem. Slovenci moramo ohraniti seveda slovenščino tudi kot znanstveni jezik, ne moremo se slovenščini kot znanstvenem jeziku odpovedati, dokler imamo državo in dokler hočemo biti Slovenci. Argumentov je seveda nešteto, pač pa moramo znanstvena spoznanja, kar pa našim profesorem, če gledate se, ko bi se hitro pokaže, koliko pa mojih profesorjev na primerjalni književnosti in na slovenistiki ima objave v tujih jezikih. Izjemno malo, 2-3, mislim, da ima potrebno dr. Boric potrebno največ, ker jim ni bilo treba. Danes smo pa dejansko globalizirani na svetu in če hočemo, da obstajamo, to je seveda metaforično, moramo objavljati tudi v angleščini. Tudi v tujih jezikih revijah, predvsem seveda v angleščini, lahko tudi v nemščini in tako naprej. Zato pa pogledajte,
ker mi seveda znamo dobro slovensko, nikakor pa saj jaz se čutim pa objavljam tujini, da bi napisal članek znanstveno angleščini, potrebujemo prevajalce. Slovenska oblast seveda da nekaj denarja, če mi izdamo knjigo v angleščini pri slovenski založbi, ne pa za objavo pri tuji založbi in ne za objavo članka v tujini. Tukaj nam manjka denar. In se pravi, sam kot državni svetnik bom poskušal, koliko je moje moči na to vplivati, da dobimo, da država, stalno poudarjam, Slovenci imamo državo, kar je čisti luksus, kar je napaka z ljudi, ampak je čisti luksus. Zato moramo dati seveda bistveno več od sebe, tudi šolski sistem. Vabim kogarkoli na posvetu maturi, ki bo 21. oktobra v državnem svetu. Skratka, moramo dejansko več zahtevati od sebe, ampak tudi od oblasti, da nam da več denarja. Seveda, če ne, na dolgi rok ne bomo preživeli, no toliko s moje strani, upam, da sem bil jasen. Hvala lepa. Lepo vas pozdravljam vse skupaj. Tudi jaz se bom glasila predvsem na temo kolege Mirana Hladnika. Moram reči, da ga je bila lepo poslušati, spodbuden je bil in jaz sem ob njegovem nastopu kar pozabila na vse bridkosti, ki ima naslov, kako že kam slovenistika in kjer vidim bolj, kako bi rekla, bolj temne strani. Pa nočem biti muzealc Miran, verjemi mi, ampak ja, strinjam se s tabo, da je vitalizem tisti, ki nas bo ohranil. Mi imamo res, kot vemo vsi, dolgo stoletne, da ne rečem tisočletne izkušnje. S tem ne samo ohranjanjem, dragi moji, ampak tudi z razvijanjem, spodbujanjem, razvijanjem. To je bistvo zgodbe. Če se bomo ohranjali, bomo res muzej samo ohranjali, a ne? Ker je jezik naš in ker smo jezik mi in ker skozi jezik živimo, se ne bomo samo ohranjali, ampak bomo ta jezik živeli. In če ga bomo živeli, ga bomo živeli na vseh področjih, tudi tistem področju, o katerem je zelo nemuzealsko govoril kolega Božič, zdaj, to se pravi na področju znanosti. Želim reči, da s tem vitalizmom končam, bi rekla to, da vitalizem nas je zapustil v tistem trenutku, ko nismo imeli nasprotnega, ko nismo imeli zunanjega sovražnika, ko nismo imeli več sovražnika države, v kateri smo živeli in katere jezik je bil tuj jezik. Ko smo se morali kot Slovenci z državo poistovetiti, ko smo postali država mi, nam je nenadoma ta jezik postal kakor odveč. Rekla bom naslednje, znanostja, vsem tem, kar ste povedali, kolega Božič, se globoko strinja, ampak mogoče bi še nadaljevala v tem smislu, da jezik znanosti, ugašanje jezika znanosti, doskrat sem že o tem pisala in govorila, se mi zdi katastrofa, oprostite prosim, pa nočem biti katastrofična. Ugašanje jezika znanosti pomeni ugašanje intelektualnega segmenta jezika. Pomeni ugašanje mislit znanost v slovenščini. Pa ni to muzealno, oprosti, to me je zelo zbolj. Ampak sprijazniti se z nerabo znanstvenega jezika pomeni pristati na to, da smo domačijski jezik. Jezik, kot pravi skutna pkangas, ki se uporablja doma, ognjiščni jezik. Domači jezik za štirimi stenami. Namreč, zakaj je tako pomemben znanstveni jezik? Še en segment moram izpostaviti. Znanstveni jezik je seveda podstat knjižnega jezika, je osmišljanje knjižnega jezika, ker samo v knjižnem jeziku lahko znanstveno razmišljam. Pa ne zaradi tega, ker sem kakorkoli privilegirana,
ampak preprosto, in ker knjižni jezik recimo da obvladam, ampak preprosto zato, ker v narečju ne morem misliti znanosti, če me razumete. Narečje ne potrebuje terminologije posameznih strok. Narečje je preprosto, pristni jezik moj najbolj zaznamovano narečje, ampak v njem ne morem misliti, ko pišem o, recimo, zdaj povedkovniku ali pa ne vem o čem, ali pa o tem statusu slovenščine in tako naprej. Skratka, se mi zdi, da zadeve niso vendarle tako spodbudne, kot Miran razmišlja. In tudi samo digitalizacijo ne bomo, verjemite mi, da ne bomo dosegli, ogromno se strinjam s tabo. Občudujem Wikipedijo, občudujem Slovnik in tako naprej. Ampak človek manjka. Mi smo jezik. In če ne bomo se zbudili v tem trenutku in kot muzealci prešli v revolt, strinjam se namreč s tabo, kaj si že rekel, sprememba mentalne drže. Ja, nujna je sprememba mentalne drže. Oprostite, prosim, zdaj, znanstveni jezik, ARS, ARRS, bom samo še mogoče vas v kakšnem mini segmentu dopolnila, ne gre samo za to, da ni denarja, gre tudi za status, ki nam ga z razvrščanjem v slovenščini pisanih znanstvenih razprav, monografij, ki verjemite niso tako slabe, poznam literaturo tujo, jezikoslovno, razvršča v najnižji razred, dajte mi AN črtica, ena črtica, dve, a, ne vem kako to gre, v najnižji razred, zakaj? Samo zato, ker niso pisane v angleščini. Prostite, prosim, to je sramota, izbira jezika. To se pravi, če pišem najbolj banalen tekst v angleščini, bom dobila višji status, vrednostni status članka ali prispevka, kot če pišem v ne vem kakšno razpravo v slovenščini. A je to normalno, ljudje božji? A se bo ta slovenistično ljudstvo, se bomo zbudili ali se ne bomo? Skratka, to ne gre, to nikamor ne pelje. Jaz sem za tvojo digitalizacijo, absolutno, ampak vendarle so stvari zelo, zelo globoke. To se pravi, kam to pelje? Torej, takšno vrednotenje, kot ga ima zdaj ARS, zvezi s slovenistično bibliografijo, pelje v dejstvo, kadrovsko hiranje si nekje omenil, pelje v dejstvo, da bomo mi dobivali ne samo, torej, mogoče bomo dobivali enako število študirajočih slovenistikov, vendar mi smo ja zainteresirani, da dobivamo inteligentne ljudi, da dobivamo ambiciozne ljudi. Vse to je materni jezik. Vse to je podlaga za oddelek, ki se mu reče prevajalski, za oddelke, ki se mu reče jezikoslovni oddelki. Brez dobrega slovenističnega podstata, jaz ne vem, kako si ti oddelki zamišljajo svoje programe. To se pravi, slovenistike ne bo šel ambiciozen človek študirati, zakaj jo ne bo šel študirati? Zato, ker literaturo, ki mu jo ponujamo kot študijsko literaturo, nima nobene vrednosti. Ta študijska literatura kotira pri ARS-u nekje, prosim, črtica ne vem katera, ali pa brez črtice. Skratka, kdo bo pa šel tako stroko študirati? Imamo sicer akreditirane študijske programe, ampak nihče se ne vpraša, kaj, da ti študijski programi imajo vendar neko študijsko bazo, neko literaturo, iz katere bom črpala snov za izpit. To se pravi, kje smo, se zavedate, kje slovenistika je? Ne gre samo za kadrovsko hiranje, gre za intelektualno hiranje. Pa bi mogoče imela, sem se še polno napisala, da moram oditi, ne, nisem na referentu tu. Kadrovsko hiranje država, ne sme biti lokalne teme, niso naša baza, Miran. So ena izmed virov, ampak naša baza je vendarle knjižni jezik. Oprostite, kaj pa je knjižni jezik? Knjižni jezik je tisti jezik, v katerem lahko čisto vse povem. V katerem sem lahko znanstvenik, oprostite temu izrazu, strokovnjak, v katerem sem lahko tudi, če sem recimo, verjetno nisem v knjižnem jeziku doma z otrokom,
nisem, ampak hočem, lahko sem, hočem, če imam možnost biti. To se pravi, ni vseeno, če ta jezik, na knjižni jezik, vseeno, pa bomo imeli lokalne jezike. Ja, ljudje, Božji, mi razpadamo, pa nočem biti noben, kaj bi rekla, glasnik nekega, ja, apokalipse, mi ne me med muzealce uvesti, se upravičujem za ta malo mogoče bolje. Meni se zdi pa kar realno to, kar govorim, pa poglejte, poglejte malo okrog, kje je slovenščina, poglejte malo po drugih fakultetah Ljubljanske univerze, poglejte na zadnje tudi diskusijo slovenista iz Nove Gorice. Pa ne vem, če ima smisel jo sploh brati, ampak to so stvari, ki so tudi znotraj stroke katastrofalne. Pa zdaj, ne smete besede za konce uporabiti, če kaj bi morala reči. Ja, jaz mislim, da se ne damo, bi rekel moj stric za Avstralije, mi se ne damo, ja, se ne damo to. Pozdravljeni. Kaže, da je referat vlastno kolega Mirana res tak, zaradi katerega je bilo vredno danes biti sem, da se pogovarja na današnje srečanje, že zaradi tega velik smisel. Sicer pa vsebinsko gledano bi rekel, to, kar nam je na svoj nekakšen način povedal, je nekakšna jezikovno-politična vizija, ki bi bila krvavo potrebna in je naša pristojnost države, da jezikovno politiko predvsem sprema in država je očitno premalo pozorna v tej smeri. Pri jezikovni politiki v načrtovanju gre pa za neko usmerjanje jezika in sicer na dva načina, na predpisovalni, zakonodajni in podobni način in spodbujevalni način, spodbujevalni, ki so finančni, kadrovski, organizacijski, moralni, promocijski in tako naprej. Zelo narobe je, če pri tem rečemo ali-ali. Številni se zmrdujejo kakršenkoli zakonskem predpisovanju slovenščine, kaj takega in nasprotno tudi slišimo. Ni za ali-ali, oboje je potrebno in se mora smiselno dopolnjevati. V zvezi s tem bi, ker sem bil nekaj zraven boter, pri nastajanju zakona o javni radi slovenščine z veseljem podaril, torej da že v naslovu tega zakona ni o varovanju slovenščine, o ohranju slovenščine, ampak o rabi slovenščine. O živem dogajanju. Sicer lahko o tem zakonju tudi marsikaj kritičnega rečemo, ampak njegova temeljna usmeritev, kako je iz naslova razvidna, se mi zdi ustrezna. Ustrezna, to se pravi v nekem smislu optimistična, ta optimizem, ki je pa mogoče prelahkoten, pretiran, pa je viden tudi iz delov nacionalnega programa o jezikovni politiki. Veste, imamo zdaj že drugega petletka in notri pravi je povdarjeno, da je od nas samih odvisno, oziroma naj bi bila izbira slovenščine, prostovoljna izbira v večini govornih položajev rojenih Slovencev. Izkaže se nam reč mrsi, kdaj, da je tako stališče preveč optimistično, oziroma da na njem ne moremo nacionalnega programa v celoti bazirati, ne da bi računali tudi na ono drugo dati predpisovanja, zakonskega predpisovanja v določenih primerih. Če naletimo na nekatere kritične trenutke, kritične točke, če omenim malo anekdotično iz zadnjega časa, pred meseci je časopisu išlo pismo zaskrbljene matere, katere hči je junija končala devetletko in so skupaj s sošolci sklenili, da se bodo na to priložnosti oskrbeli skupne majice, ažurirali in tako naprej.
napisno povedala, seveda v angleščini. Ta hčerka je ugovarjala, pa je bila mirno povožena, češ kaj stanišča je bedna in tako. Zdaj se pa postavlja vprašanje, ali je ta izraz, tako pojmenovanje, res koristni izraz teh devetletkarjev, ali se pač oni izgledujejo, ozirajo se okrog sebe po svetu tih starejših in vidijo, kaj starejši delajo. Mladi pa to včasih malo predrzno in grobo tudi izrečejo. To je vprašanje in na nadaljevanju, to smo pa že slišali, zlasti tudi kolegici Muhovi zdajle, odrasli tukaj odpovedujejo, ko je vprašanje Arsa in še marsikaterega podobnega, podobne institucije. Eno izmed takih znamen usihanja ali krize, ki ga je Miran omenil, je bilo rečeno usihanje bralcev. Tu bi pa jaz ravno to točko mogoče malo relativiziral. Namreč hkrati pa vemo, da narašča število knjig, ki izidejo v slovenščini. In če zdaj vzamete elementarno matematiko, na večje število knjig, isti bazen bralcev imate v Sloveniji, pride pač na vsako knjigo nekaj ven bralcev, tako da mogoče malo za to lažbo, nepreresno, tak premislek koristim. Drugo resnejše vprašanje pa je tudi omenjeno bilo monokultura angleščine. Evropska zveza, gde je z tega v zadnjih desetih letih recimo skuša pospešeno uveljaviti svojo doktrino več jezičnosti in sicer naj bi vsakdo, poleg svojega maternega jezika, znal en tuji jezik plus še dva druga tuja jezika. Verjetno je to nerealno pričakovati. Poleg tega je treba pa reči, da ravno v Veliki Britaniji, ugotovljeno objektivno, je najslabše znanje tujih jezikov. No, tako da tu je resen problem, ki bo dolgoročno strategno še stopnjevati. In dobro je bilo, če se Slovenci, da imamo glede tega neko jasno stališče in neko jasno samozavest, pa ne samo, da smo korajžni, ampak v vsakdanjem življenju in v političnem odločanju. Ena izmed možnosti srednjeročnega razvoja v pozitivni smeri, da izveni malo utopično, jaz jo vidim vendarle pospešenem razvoju strojnega prevajanja. Vedno še pred 20 leti je bilo nepredstavljivo, da ima človek v žepu tako rekoč tako kot mobitel napravico, ki vendarle že marsikaj zmore. To, kar zmore ta hip Google, je seveda premalo, ampak že amebi se nekoliko boljše in jaz mislim, da čez desetletje, dve ali pa še prej, gre skokovit naskok, ne bo samo za angleščino mogoče v žepni biti kaj takega, ampak tudi za slovenščino plus 15 jezikov, recimo v obje smeri. Miniaturizacija je ta hip še mogoče problem, morate kovčka sebe nositi, da vse to, ampak tudi se meri, mislim, da bi tudi jezikovno-politični premislek pri financiranju projektov moral kaj več predstaviti. Hvala lepa. Našo časovnico smo že krepko prešli oziroma se ne držimo, ampak kljub vsemu mislim, da je šlo za tako aktualne in pomembne tudi replike, ima kdo še kaj? Čeprav sem vas zdaj malo zatrla, verjetno. Boste pa še malo na hodniku ali pa mogoče zvečer tudi bolj neformalno, sicer čeprav je prav, da se tudi formalno določene stvari izreče, mislim tako. No, ravno kar sva s predsednico malo pogledala, kaj se da storiti zaradi tega zamika na programu zdaj okrogla miza slovenistike v zamejstvu, ki je bila predvidena s trajanjem do 13.30, pa je že skoraj toliko ura. Zdaj mi je bilo rečeno, da naj bi ta okrogla miza trajala do 14.00, ko bi se začel odmor za kosilo, ki naj bi trajal do 15.30, oziroma ob 14.00 tudi v tem prostoru
še predstavitev projekta Biblos, postavlja ga gospod Rok Grča, gre za e-knjigarno in e-knjižnico. Sicer ste pa verjetno že opazili, da v Atriju je tudi prodajna razstava treh založb Znanstvenega inštituta Filozofske fakultete, založbe ZRC SAZU in pa Beletrine. Tako da ste vabljeni tudi še pogledu oziroma nakupu kakšne knjige. Zdaj bi pa jaz kar predala besedo in tudi tale prostor moderatorki te okrogle mize, redni profesorci doktorici Mileni Blažič, da predstavi tudi svoje goste. Gete je rekel, med liht, jaz bom rekla pa več zraka. A lahko vrata odpremo? Ja, prosim. A je kakšna vizitacija? A bi še kdo želel prisesti? Tukaj smo pripravljali fanti, malo spetno za res, da ne samo, da smo v časovni stiski pa slovenistični, ampak smo še v slovenističnem zamestu. Lepo zdrav, se bom poskušala držati časovnice. Tukaj na levi strani imamo imenitno gostjo, doktorico Elizabeto Mojce Venko, ki poučuje na Univerzi na Dunaju, na Inštitutu za slovenski jezik. To se nam lepo aplav za kolegico. Profesor dr. Andrej Liba, Univerza v Gracu, en aplav za Andreja. Kolega profesor dr. Miran Košuta, Univerza v Trstu, tudi iz Slovenije. V bistvu bom posredno napovedala tudi temo kongresa 2017, če se ne motim, kolegica doktorica Marija Bitovec, Univerza v Vidmu. En aplavz. Veliko izmed nas je tudi gostovalo na različnih univerzah ali kot gostujoči profesori ali kakšno posamezno gostujoče predavanje. Ne samo, da je problematika slovenistike v matični državi, domovini ali pa v Belku, je tudi drugi. Zato bi pa rada, da moj uvodni del lahko si preberete, ampak bi bila toliko ljudna in bi kar dala besedo spoštovani kolegici doktorici Elizabeti Mojci Jenko. Kot omenila, kolegica je dobila kljub tem AIM na ARRS odobreno znanstveno monografijo didaktika slovenščine v mednarodnem prostoru. Tako da, res, čestitke Mojca. Včeraj sem gledala, sem zelo vesela seveda. Tudi z moje strani najprej lep pozdrav in zahvala za vabilo. Zelo sem vesela, da se bo Slavistično društvo Slovenije lotilo te teme slovenistike v zamejstvu. Pripravila sem tudi nekaj izročkov s tem, da
sta dva lista, en je vroček, niso pa speti skupaj. Bom zelo kratka. Se pravi, rada sem se odzvala, da bilo, da danes zelo okvirno in v zgoščeni obliki predstavim slovenistiko na Univerzi na Dunaju. Univerza na Dunaju letos, torej 2015, obhaja svojo 650. obletnico. Častitljivi jubilej se upada s 40-letnico obstoja slovenistike na Univerzi na Dunaju. Univerzo na Dunaju pred 650 leti ustanovil Rudolf IV. Po njem se še danes imenuje Alma Mater Rudolfina. Stolico za primarjalno slovansko jezikoslovje pa je leta 1849 ustanovil Fran Miklošič, ki je s svojim delom pot utrl ustanovitvi slovenistike kot samostojne študijske smeri v okviru univerzitetnega zakona leta 1975. Glavna avtorica tega zakona pa je bila Hertha Firnberg, ki je bila prva avstrijska ministrica za znanost na tedaj na novo ustanovljenem ministrstvu za znanost. Slovenščina je bila sicer formalno enakopravna z drugimi slovanskimi jeziki, vendar je ta enakopravnost obstala predvsem na papirju. Kaj to pomeni? Študijski načrt je bil seveda enak za vse slovanske jezike. Torej, v programu je bil rusko, poljsko in seveda tudi slovensko jezikoslovje, kulturno kultura in tako naprej. Vendar predavanja, ki smo jih poslušali slovenisti in slovenistke, so se glasila srbo-hrvaška književnost, srbo-hrvaško jezikoslovje in tudi jugoslovanska kultura, primer je iz leta 1985. Kot vidimo, je bilo stanje malo boljše in bolj urejeno v sredi prvega desetletja novega tisočletja, ko je južnoslovansko profesuro prevzel Gerhard Nereklovski. In iz tega lahko sklepamo, da je bila slovenistika veliko bolj kot drugi slovanski jeziki odvisna od individualnih interesov. Trenutno stanje, primer je iz leta 2011, pa spet spominja na jugoslovanske čase. To se pravi, bosansko-hrvaško-srbskemu predavanju se doda slovenistična koda in zadeva je urejena. Potem je pa zelo odvisno od predavatelja, predavateljice, koliko slovenističnega potem študente in študentke poslušajo pri predavanju. Slovenistika je bila in še vedno je padavsko zapostavljena. Kot vidimo na vrhu, ni nobenega imena, to se pravi, nikoli ni bila namenjena profesura, niti asistentsko mesto za eno izjemo. 2004-2010 smo imeli asistente za slovensko književnost, to je bil Andrej Leben. Kljub nasprotnim obljubam se je po njegovem odhodu mesto spremenilo v asistentsko mesto za južnoslovansko jezikoslovje. To mesto ima zdaj Emerich Kelih, ki sicer predava slovensko jezikoslovje, ampak seveda pod drugim naslovom in nikoli ne vemo, kako bo to potem dogodočilo. Desetletja je honorarno predaval Pavel Zdravc, prednje to mesto po njegovih upokojitvi se sistematiziralo honorarno, kaj to pomeni. To pomeni, da se pogodbe podpisujejo vsak semester posebej, kar seveda ni temelj za dolgoročno delo ali za nadgradnjo tega, kar obstaja. Poleg tega so slovenistiko oblikovali Katja Štulj-Štabl, tudi honorarno in od leta 1999 daje gostujoče profesure. Zasluga zanje gre v veliki meri Ivo Vajglu, tedanjemu veleposlaniku na Dunaju.
kljub opisanim razmeram je slovenistika dokaj ustvarjalna in svojo produktivnostjo na področju jezikoslovja, književnosti in didaktike prispeva k prepoznavnosti Slovenije, slovenistike in slovenščine v nemško-govorečem prostoru. Za trajno delo, znanstveno delo, bi bilo v naslednjih 40 letih seveda potrebno kadrovsko zaledje, organizacijsko in tudi finančno zaledje, v kateremu bi zelo prispevala uresničitev izvedbenega programa bilateralnega kulturnega sporazuma iz leta 2013, ki je nasledil predhodni kulturni sporazum. V 6. členu omenja ustanovitev katedre za slovenistiko na Univerzi na Dunaju v oktobru 2015, vendar ta profesura v najnovejšem razvojnem načrtu niti ni omenjena. Na strani 80 lahko preberemo le, da se bosta v okviru finančnih možnosti uredili profesori za južnoslovansko, jezikoslovje in književnost. Ivo Vajgl je pokazal, da se stvari dajo premakniti, da tudi, morda samo po politični poti, vsekakor podpisovanje sporazumov, ki se iz leta v leto prepisujejo, ne zadostuje in ki po vsej verjetnosti nikoli ne zadostijo diplomatskih krogov. Zato sem bila vesela, da se bo slovenistično društvo Slovenije v naslednjem kongresu ali pa 2017 posvetil prav tej tematiki in optimistično gledam v prihodnost, da namreč da ne bo stanje slovenistike odvisno samo od interesa ene osebe, ki slučajno je na Dunaju, ampak da se bo zadeva sistematizirala. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, spoštovanega kolega, dr. Andreja Lepna, če predstavi optimizem ali pesimizem. Ja, mogoče oboje. Za nazaj optimizem, za prihodnost komunikacije. Nekoliko drugače. Hvala lepa za vabilo in tudi za predstavitev. Kot rečeno, oziroma kolegica Jenko je to že nakazala, da nekako povezujem dunajsko pozitivno zgodbo v smeru slovenistične profesure, ker sem takrat dobil mesta asistenta in potem sem dobil klic z mesta asistenta v Gradec, kjer je bila razpisana leta 2010. Prva slovenistična profesura sploh razume Republike Slovenije, kolikor mi vemo v tujini, ampak mislim, da to dejansko drži. Stvar je seveda tudi o tem, da je nekakšna ironija, kolega z Gradca je šel na Dunaj in je zdaj na mestu, ki ne bi bilo slovenistično, če bi recimo jaz ostal na Dunaju, je bil načrt, da se to razvije v redno profesuro. Ampak to so bile obljube, bom rekel, ne, konkretnih dejanj je pa bolj pač izvedenih tistih, ki se, za katero so se dogovorili Republika Slovenija, Avstrijsko ministrstvo in Univerza na Dunaju. Zdaj je situacija pač takšna, da je v Gradcu razmeroma ugodna situacija, se pravi, Gradec ima edino slovenistiko, slovenistično profesuro za literaturo in za kulturologijo. Medtem, ko je na Dunaju, pač situacija je dosti slabša, kot je bila še pred letom 2010. Da se povrnem za eh graški slavistiki oziroma slovenistiki, najbolj veste, da je slovenščina tam eden izmed treh študijskih jezikov. Imamo bosanščino, hrvaščino, srbščino in ruščino ter slovenščino. In vse to izvajamo na vseh stopnjah, vključno tudi s pedagoškim izobraževanjem programom, ki se je pa letos reformiral. Se pravi, zdaj smo prvič v sklopu, ki se imenuje Entwicklungsverbund Südost, razvojno združenje jugo-vzhod, niti se da tako, ja, bi rekel, lepo prevesti v slovenščino.
To združenje pomeni, da se zdaj izvaja isti pedagoški študijski programi v Celovcu na univerzi, na pedagoški akademiji, na Štajerskem na univerzi v Gradcu, plus na akademiji in še na Južnem Gradiščanskem, kjer je tudi še izobraževalno središče za, za pedagoško izobraževanje. To lahko pomeni, da imamo nekoč, ali pa lahko mogoče celo že govorimo v preteklosti, da imajo Gradec nek poseben čar, neko posebno privlačnost, že zato, ker je pač zunaj in nudi drugačen program kot pa za pedagoge v Celovcu. Jaz sem zdaj samo pogledal, kakšne so prijave glede slovenščine v tem študijskem letu. In do zdaj je bila slovenščina, slovenistika posebno odvisna, zdaj malo zaostreno formulirana, od pedagoške smeri. Na ravni bakalavra imamo razmeroma skromno število študentov in na ravni masterskega programa pa toliko, da je. Ja? Zelo malo. In zdaj imamo, se mi zdi, da je to prva situacija do zdaj, oziroma do včeraj, nobenega opisa za slovenščino. Ne? Če to zdaj mogoče, ne? Slučajno, prosim? Ja, ja, tukaj se ne bo nič več spremenilo. Ja, za to študijsko leto. Se pravi, smo tako rekoč o tem letniku brez študentov in ne samo za slovenščino, tudi za bosanščino, hrvaščino in srbščino. Čisto isto. Zdaj vprašanje, ne, anglistika recimo poka po šivih je toliko v zadnjih letih toliko navarja, da ne vejo, kam bi šli študenti. In slovanski jeziki pa, ki mi to najbolj čutimo seveda, nekako nazadujejo. In tisto nazadovanje je seveda vprašanje, ne zakaj do tega prihaja. Mi imamo ugodno situacijo, kot rečeno s profesuro, imamo tudi dolgo leto je bil kot docent kolega Ludvik Kraničar v Gradcu, ne, zdaj imamo na mesto njega vse za pet let. Jezikoslov, ki jo priprinaša nova raziskovanja težišča. Imamo tri lektorice, oziroma enega lektorja, prvič moškega, in dve lektorice za slovenščino, ki skrbijo skupaj za slaviste in tudi za študente na prevajalstvu. In poleg tega še pa se... Ja, poleg tega še pa imamo v bistvu cele vrste kolegic in kolegov, ki se ukvarjajo tudi slovenistiko. Se pravi, kadrovsko smo zelo dobro, v zelo dobro situaciji. Problem pač je, da se je število sploh nazadovalo pri vpisu. Mogoče nam samo kažem tole, oddaleč se malo vidi, niso posebno aktualne številke, to je za preteklo leto. Tukaj vidimo, ne, da gre razmeroma močno leta 2012 navzdol. Če bi to nadaljevali, uradnih številk še nimam, ampak bi se bližali številki 300 slavistov. In to pomeni, da smo od leta 2012, ko smo imeli 550, padli približno na takšne številke. Ja, in za slovenistiko se gleda še več. Nekoč smo imeli tam okrog 70, še ni toliko od tega, in zdaj pa približno številka mogoče ne drži, tam nekje okrog 30, mogoče malo več, mogoče malo malo. Hvala lepa. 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 Današnja okrogla miza o slovenistikah v zamejstvu hvala vredno potrjuje, zdi se mi, utrjuje in tudi sveži vse skoznjo. Zdaj že, bom rekel, tradicionalno pozornost Slavističnega društva Slovenije do slovenskega jezika, literature in samobitnosti na robovih nacionalnega kulturnega prostora, za kar se seveda bodi si predsednici Želetovi, bodi si seveda moderatorki Mileni Milevi Blažič in seveda vsem vam, dragi društveni kolegi, iskreno zahvaljujem. Namreč nekaj, kar je za Slavistično društvo Slovenije samoumevno, da smo vsi, tudi predmejci v Italiji, v Avstriji, recimo na Mađarskem ali pa na Hrvaškem, del Prešernove slovenščine cele, ostaja žal za slovensko državo in družbo
kljub unijski Evropi in kljub Schengenu, marsikdaj še vedno deveta, zdaj lahko rečem že deseta briga, ali pa španska, zdaj lahko rečem že portugalska vas. O tem delno in posredno priča tudi stihijsko prepuščanje zamejskih univerzitetnih slovenistik zgolj režiji krušnih držav in njihovih bolonjsko še vedno neusklajenih univerzitetnih sistemov in programov. Iz Ljubljane sicer dobrodošlo in dragoceno skrbimo za slovenistične lektorate čez mejo, a programska koordinacija med matičnimi in zamejskimi slovenistikami, harmonizacija državnih vseučiliških sistemov, ki bi omogočala na primer samodejno priznavanje slovenističnih diplom, to stran in on stran v glavah in birokracijah še zmeraj neprepustne meje, je ta hip kljub Evropi in Bologni še vedno fata morgana. In ker so tržno, globalistično, kvantitativno naravnani univerzitetni sistemi krušnih držav do številčno nikoli masovnih predmejskih slovenistik skoraj brez izjeme mačehovski, se marsikatera izmed njih, kot slišimo, danes nahaja ne le na eksistenčnem prepihu, ampak že tudi v življenjski nevarnosti. To pamtiveško zgodbo o slovenističnem Davidu in sosednjem državnem Goljatu po svoje potrjuje tudi sedanje stanje univerzitetnih slovenistik v Italiji in v italijanskem predmestvu. V Italiji imajo namreč za slovenski jezik in književnost delni institucionalni posluh univerze v Neaplju, tam deluje samo lektorat, v Rimu, tam prav tako deluje ta trenutek samo lektorat, in v Padovi, kjer je prisoten stalni profesor in lektor. V Furlaniji, Julijski krajini, pa k sreči gojita slovenistiko obe deželni vseučilišči, Videm, o katerem bo najbrž spregovorila kolegica Lidovec. No, naj povem torej na dopolnilo, da tam deluje stalni profesor, raziskovalka, ki jo imamo tukaj, in seveda lektorica in Trst. Kali univerzitetnega poučevanja slovenščine so v Trstu kulturno sicer potujčevalsko pognale že med drugo svetovno vojno, sicer s predavanji profesor Urbanija od leta 1943-44 dalje. Trajneje in seveda neasimilacijsko pa so vzbrstele šele po osvoboditvi od leta 1945-46, ko so se za predavateljskim pultom tamkajšnje filozofske fakultete zvrstili po Urbanju še seveda drugi profesori, Giusti, Kolonjati, predvsem seveda Marija Pirjevec, dolgoletna profesorica na filozofski fakulteti Univerze v Trstu, Arnaldo Bressan, pa Fedora Ferluga Petronio, Marko Kravos, jaz sam, Majda Kavčič-Baša, Matej Šekli, Andreja Žele, Milena Mileva Blažič, tudi tu poučuje pri nas k sreči, Robert Grošelj in ob njih seveda od leta 1969-70 dalje še lektori Franc Drolc, Ljudmila Cvetek Rusi, Zoltan Jan in danes Rada Lečič.